Ej, planine so pozimi res čudovite. Spodaj megla, mraz, tukaj gor pa večinoma sonce. In jaz res vsakič, ko se odpravim, pridem potem domov poln energije, ker sem cel dan na soncu, toplo je, uživam, gorske živali, neomejeni pogledi in res ta svoboda, luft. Res je lepo v planinah. Na zdrave. Pa ti se migi z mano, ne se več ustav, rečlaj fučao, da ti vrne lepo.